Dobro jutro! Danas začenjam z jutranjim pozdravom, ker ura je 9.30, piše se 5. oktober in jaz sem na travniku pred Domom starejših občanov Ljubljanovič, rudnik enota Bokalce. In čas je za izziv Bodi dober, bodi cool. Jaz sem sprejela izziv in danes se bomo pogovarjali z najbolj cool babicami v vzorništvu in kot se zame spodobi, bomo nekaj tudi recitirali. Danes si sijoča zvezda, ki na nebu se bleči, jutri si zvezdni utrinek, ki v vesolju se zgubi. Brez broje zvezd sijočih, brez broje usod, a vse so si različne, tako kot so ljudje. Nemška duhovnica. Se živi na pasla? Sem zela zvezdnik. Savo, jaz sem se pisala in naročila. Vendar potem v zreli dobi smo videli, da strogi učitelji so nam največ dali in jih zdaj imamo zelo lepih spominih. Vi ste mladi, na vas svet stoji, glejte, da boste uredili svet tako, da boste imeli kaj od življenja. Vsak dan imam priložnost, da nekdo da meni in jaz njemu možnost. Bodi dober, bodi cool. Super, super. Bodi dober, bodi cool. Bravo. Bodi dober.